Gospod je videl, da so ljudje vedno slabši. Svet je bil izprijen in poln nasilja. Tedaj se je Bog pokesal, da je ustvaril človeka. Iztrebil bom zemlje človeka, ki sem ga ustvaril. Pa ne samo človeka, tudi živino, plazivce, golazen in ptice. Samo Noe je našel milost pred Bogom, kajti bil je pravičen in je živel brez graje. Poslušaj, Noe, zemlja je polna nasilja, zato bom iztrebil vse, kar živi. Iz cipresovega lesa naredi ladjo. V 3 nadstropjih si uredi veliko prostorov. Ladjo znotraj in zunaj namaži smolo, tako, da ne bo puščala vode. Vhod naredi strani. Ladja naj bo 300 komolcev dolga, 50 komolcev široka in 30 komolcev visoka, kajti povoden pošljem na zemljo in pokončam vse živo pod nebom. S teboj pa hočem skleniti zavezo. V ladjo pojdi ti, tvoji 3 sinovi in njihove žene. Od vseh živali spravi v ladjo po 2, samca in samico, da se ohranijo. Vzemi tudi dovolj raznovrstnega živeža. Noe je naredil natančno tako, kakor mu je naročil Gospod. Zdaj pa pojdi v ladjo ti in vsa tvoja družina. Zakaj? Še 7 dni bo trajalo, potem bom storil, da bo 40 dni in noči lilo na zemljo kot iz škafa. Noe je šel v ladjo z ženo, sinovi in njihovimi ženami. Od vseh živali na zemlji in vseh ptic pod nebom je spravil v ladjo po en par, kakor mu je bil naročil Gospod. Ko je minilo 7 dni, so pridrle vode na zemljo. Voda je naraščala in vzdigovala ladjo vedno više. Vodovje je silno naraslo in zalilo vse visoke gore. Voda je stala 15 komolcev nad najvišjimi vrhovi. Tedaj so potonila vsa živa bitja, ptice, plazivci, golazen in živina. Tudi vsi ljudje so pomrli. Ostali so le Noe in tisti, ki so bili z njim na ladji. 150 dni je stala voda na zemlji. Zdaj se Bog spomni Noeta in vseh živali v ladji. Pošlje veter, da začne pihati nad zemljo in voda počasi upade. Noetova ladja obstane na gori Ararat. Kmalu se pokažejo še drugi vrhovi. Po 40 dneh odpre Noe ladjino okno in spusti krokarja. Krokar vzletava sem in tja, dokler voda še bolj ne upade, potem odleti in se ne vrne. Noe potem izpusti golobico. Ker pa golobica še ne najde mesta, kjer bi se uprla z nogo, se vrne. Noe stegne roko in jo vzame na ladjo. Potem čaka 7 dni in golobico spet spusti. Proti večeru se golobica vrne in glej. V kljunu prinese zeleno oljčno vejico. Zdaj Noe ve, da je na zemlji le še malo vode. Počaka še 7 dni in spet spusti golobico. Golobica se ne vrne več, ker se je zemlja že osušila. Noe, pridi iz ladje ti, tvoja žena,
tvoji sinovi in žene tvojih sinov. Tudi vse živali pripelji ven. Naj se razmnožijo, da bo na zemlji spet vse polno živali. Tedaj je Noe prišel ven s svojo družino in z vsemi živalmi. Nato je postavil oltar in daroval Bogu. Bodite blagoslovljeni, Noe, ti in ves tvoj rod. Bodite rodovitni in se naselite po zemlji. S tem sklepam zavezo z vami in vašimi potomci in z vsemi živalmi, ki so prišle z vami iz ladje. Nikdar več ne bo tak potop zalil in uničil zemlje. Dokler bo trajala zemlja, naj ne prenehajo setev in žetev, mraz in vročina, poletje in zima, dan in noč. To pa je znamenje zaveze. Med oblaki razpnem mavrico. Kadar zberem nad zemljo oblake, bo mavrica vidna. Če se mavrica razpenja med oblaki, jo pogledam in se spomnim večne zaveze med seboj in vsem živim na zemlji. Ljudje so živeli skupaj v deželi na vzhodu. Tam so se razmnožili, niso pa še poskušali, da bi se naselili po vsej zemlji. Vsi so govorili isti jezik in uporabljali enake besede. Toda ljudje niso ostali samo na vzhodu, ampak so krenili tudi na zahod. Na svojih selitvah so prišli v rodovitno ravnino Šinar, ki leži med rekama Evfrat in Tigris. Tam so dobili vse, kar so potrebovali, zato so se naselili. Imamo kamna za zidavo. Dajmo začnimo iz ilovice delati opeko in jo žgimo. V tleh so našli veliko zemeljske smole, ki so jo uporabljali za malto. Z opeko in smolo so zlahka zidali. Vsi na delo! Sezidajmo si tako veliko mesto, da bomo lahko vsi v njem prebivali. Tudi visok stolp postavimo. Njegov vrh naj sega do neba. Tako storimo, da bo naše ime slavno. V tem mestu bomo prebivali vsi. Ne bomo hodili po svetu in se tam naseljevali. Tedaj stopi Gospod z neba, da si ogleda mesto in stolp. Poglejte, vsi ste eno ljudstvo in vsi govorite en sam jezik. V svoji oholosti se boste vsega lotili, a to je šele začetek vaše zaverovanosti vase.